danes v Pomurskem dnevniku. Začetek mature. Vpis v srednje šole. Razgrajanje navijačev. Podražitve goriv. Vreme, jutri bo sončno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Začela se je splošna matura za leto 2022. Maturantje so tako odpisali esej iz slovenščine. Med letom so obdelali besedili Andreja Hainga, Čudežni Felix in pa Scotta Fitzgeralda, Veliki Gatsby. Kaj pravijo ravnatelji pomurskih šol in kaj dijaki? Pa si poglejmo. Letošnji tematski sklop V svetu blišče in bede za maturitetni esej je obsegal dve besedili. In kakšni so bili prvi občutki? Super, zelo sproščeno v bistvu, boljše kot sem pričakovala, ker smo vse teme obdelali že v šoli. Pa mislim, da mi je kar dobro šlo, zdaj lahko so kake take male napakice ali pa kaj. Drugače pa mislim, da sem v glavnem vse napisala, dobro vrednotila, tako da mislim, da bi moglo biti v redu. In kaj dijakinji pričakujeta? Napisala sem 3,5 strani, zdaj sem napisala že več, sem napisala že manj, tak mislim, da je to glih zlata sredina nekak. Pričakujem dobro oceno, kot sem jo dobila že v šoli in upam na najboljše. Splošna matura iz maternega jezika je potekala na 83 šolah po Sloveniji. Skupaj jo je prvič upravljalo kar 6105 kandidatov. Koliko kandidatov je pristopilo na 3 večjih pomurskih šolah in kaj pravijo ravnatelji? Sicer je na naše šole k temu eseju pristopilo 89 dijakov. Sicer ta esej velja za del izpita iz slovenščine v junijskem roku zgolj, kar pomeni, da če se kandidat prijavi na izboljšanje ocene ali pa mora upravljati maturo v jeseni, potem mora ta esej ponavljati. Današnjemu eseju je pristopilo 18 kandidatov ekonomske gimnazije. Ko so odpisali esej, so bili zadovoljni, vsaj moji prvi vtisi so bili taki, to pomeni, da bodo rezultati dobri. Pristopili so vsi dijaki, se pravi 127, vsi iz 4. letnika gimnazijskega programa. Moram reči, da sem vesel, da so pristopili vsi, da ni nihče zaspal. Po 2 letih drugačnega pristopa k maturi zaradi COVID-19 se je letos vse skupaj vrnilo v normalne tirnice. Vsako leto so se dijaki dobro odrezali na maturi, ne pričakujem, da bo tudi letos tako. Sigurno je eden od plusov ta, da smo se vrnili v učilnice, ne da se pouk izvajajo večinoma v učilnicah, torej ne nadaljavo. Na ekonomski šoli Murska Sobota pa so v sklopu priprav izvajali tudi dodatne ure slovenščine. Mi smo zdaj v tem drugem poletju uvedli dodatno uro slovenščine za zaključne letnike. Mislim, da so vso snov obdelali, da so se zelo dobro pripravili na maturo in da tudi uspeh ne bi smel izostati. Pisni izpiti iz splošne mature se bodo nadaljevali v soboto 28. maja s pisanjem angleščine. Drugi del pisnega izpita iz slovenščine pa bodo dijaki pisali 30. maja. Znani pa so tudi podatki o vpisu v srednje šole in gimnazije, ki pa ponekod nekoliko presenečajo. Preverili smo, kako kaže programom na ekonomski šoli Murska Sobota, gimnaziji Murska Sobota ter gimnaziji Franca Miklošiča Ljutomer. Ravnatelji 3 večjih pomurskih šol so z letošnjim vpisom v srednješolske programe večinoma zadovoljni. To šolsko leto smo zadovoljni z vpisom. Trenutno imamo poln oddelek ekonomske gimnazije. 29 kandidatov je trenutno prijavljenih za naslednje šolsko leto. Potem v programu ekonomske tehnike imamo trenutno 26 kandidatov, še 2 prosti mesti. Nekoliko manj je v programih tehnik varovanja in logistični tehnik, ampak tukaj gre za kombiniran oddelek. Imamo še 10 prostih mest. Na gimnaziji Murska Sobota se je tokrat vpisalo 97 dijakov, tudi tokrat pa je bilo veliko zanimanja za športni oddelek. Zaradi velikega zanimanja v preteklih letih so tako že imeli omejitev vpisa. Leto se je pa celo zgodilo, da je število dijakov takšno, da imamo možnost dobiti 2 športna oddelka. Zato si tudi prizadevamo, torej smo ustrezno vlogo naslovili na Ministrstvo za šolstvo in pričakujemo, da bo ta vloga odobrena. Gimnazija Franca Miklošiča v Ljutomeru je vsako leto veljala za srednjo šolo, ki ima toliko dijakov, da poka po šivih. V gimnazijski program se je tudi tokrat vpisalo zadovoljivo število dijakov, ravnatelja jezi le predšolska vzgoja. Edino, kar moram reči, me pa jezi me pa predšolska vzgoja in sicer neodgovorno
obnašanje ministrstva za šolstvo, pa ne se zdaj tudi tem, ampak že tudi v preteklih sezonah. Razpisanih so imeli namreč 28 prostih mest, upisanih pa je zgolj 17 dijakov. In kje je težava? Na 18 kilometrih so odprli predšolsko vzgojo v Ormožu. Na 27 kilometrih je letos bila odprta predšolska vzgoja v Lendavi. In tako smo mi iz dveh oddelkov padli na 17 dijakov. Kar je absurd, ampak stvarnost je takšna in s tem bomo pač morali živeti. Glede na podatke je letos nekoliko večji upis na gimnaziji Murska Sobota, kar pa ravnatelje ljutomerske gimnazije ne skrbi, saj se dijaki sami odločijo in se upis spreminja iz leta v leto. To so pač odločitve učencev, ne, torej nekaj časa je morda popularna ena šola, potem spet druga, sigurno pa smo to gimnazije, ki podobno izvajamo ta splošni gimnazijski program v Sloveniji, ne, in odločitev dijakov je pač tista, ki najverjetneje narekuje tudi smernice ministrstva za šolstvo, da ustrezno odobri oddelke. Prav zaradi nižjega zanimanja pa je ekonomska šola združila programa logistični tehnik in tehnik varovanja. Mi smo nekako računali, da bomo s programom logistični tehnik ta oddelek kombinirali. To pomeni, da imamo v vsakem po 15 prostih mest, tudi v skladu s pričakovanji, tako da bo tudi v novem šolskem letu kombiniran oddelek z logističnimi tehniki. Do 27. maja bodo tako srednje šole kandidate obvestile o omejitvah upisa, 16. junija pa bo že potekal upis za sprejete v prvem krogu. V prvi ligi Telemach se napetost stopnjuje tako na igrišču kot pred njim. Po sobotni tekmi med Mariborom in Koprom, ki se je končala z neodločenim izidom, je prišlo do incidenta med domačimi navijači in policisti. Poškodovani so bili trije policisti, eden je izvlekel tudi službeno pištolo. Dvoboj Maribora in Kopra je imel tudi tretji polčas, vendar izven stadiona. Zavrelo je namreč med violami in policisti. Policiste je med izvajanjem policijskih nalog neposredno napadlo več deset navijačev. In prišlo ze strani mariborskih navijačev do ovijanja policistov, ki so izvajali ta postopek na ta način, da so začeli policiste odrivati, potiskati in na nek način iztrgati to osebo, ki so imeli policisti v postopku. Napadeni policisti so poklicali ukrepitve, vendar so navijači napadali tudi njih. So navijači policiste odrivali, jih obrcavali, policisti so uporabili pri tem prisilna sredstva, predvsem so uporabili plinski razpršilec. Uporabili so tudi palico in telesno silo. Navijači so policiste vrgli zaščitno ograjo in na tla podrli tri policiste, ki so jih nato začeli brcati po telesu. Policistom se je nekako le uspelo rešiti in so se začeli umikati, a navijači niso odnehali. V tej situaciji je eden izmed policistov za zavarovanje sebe in pa za zavarovanje samega postopka izvlekel službeno orožje. In v službeno orožje tudi ustavil naboj, to se pravi repetiral. Policist samega orožja ni uporabil, saj so navijači po izvleku orožja prenehali z napadom. V klubu dogodka ne želijo komentirati. Policisti trenutno sicer intenzivno zbirajo obvestila in nadaljujejo s preiskavo dogodka, tako glede suma storitve kaznivega dejanja, preprečitve uradnega dejanja ali maščevanje uradni osebi, kakor tudi glede okoliščin uporabe prisilnih sredstev. Cene pogonskih goriv se zopet oblikujejo prosto na trgu, kar se pozna pri podražitvah. Koliko bomo za liter goriva odšteli danes? Pa si poglejmo. Vlada je v preteklih dneh sklenila, da regulacija cen, ki so jo uvedli 14. marca, ni več potrebna. Tako so se cene s 1. majem začele ponovno oblikovati prosto. Že prvi dan po uvedbi novega odloka so bile cene goriva precej dražje, po opažanjih pa se cene še zvišujejo. Koliko so se cene povišale tokrat? Po podatkih portala goriva.si, kjer lahko preverite aktualne cene naftnih derivatov, boste od danes naprej na bencinskih črpalkah MOL za liter bencina odšteli 1,652 evra, za liter dizla 1,854 evra. Na Petrolovih bencinskih črpalkah bo za liter bencina potrebno plačati 1,652 evra, za liter dizla pa 1,853 evra. Na Petrolovih črpalkah na avtocesti pa boste za liter bencina odšteli 1,716 evra, za liter dizla pa 1,913 evra.
Na OMV bencinskih črpalkah pa boste za liter bencina odšteli 1,649 evra, za liter dizla pa 1,849 evra. Podražitve bencina in dizla pa je že komentiral predsednik gibanja Svoboda Robert Golob, ki opozarja na sum kartelnega dogovarjanja med trgovci, saj so cene zelo usklajene. V oddaji Aktualno bo tokrat naš gost stari in novi poslanec Madžarske narodne skupnosti Ferenc Horvat. Med drugim je komentiral tudi spremembo vlade in pa vpliv na odnose s sosednjo Madžarsko. Glejte, narodnostni poslanec je v vseh teh mandatih v preteklosti, nekako je ta parlamentarna praksa imel sklenjeno neko dogovor z vsakošnjo vlado. Jaz pričakujem, da bo do tega dogovora tudi v tem primeru prišlo in seveda nekako tudi predvidevam oziroma bi bil vesel, če bi bil ta dogovor spet zelo konkreten, kar pomeni, da se ne bi opiral samo na tista, bom rekel, narodnostno vprašanje oziroma zaščito naše skupnosti, ampak tudi na konkretne projekte, ki smo jih nekako že začeli izvajati in jih želimo izvesti. Saj menim, da v 21. stoletju, če gledamo narodnostno politiko, moramo širše razmišljati kot samo o ohranjanju jezika, zaščiti in uporabi madžarskega jezika, ker ne nazadnje naša regija se upada z velikim demografskim problemom in če v celotno regijo, predvsem pa tudi z našega vidika, seveda narodnostno mešano območje, ne bomo uspeli pritegniti določene projekte, če ne bomo uspeli ustvariti delovna mesta, zagnati nek gospodarski razvoj, potem se bodo ljudje od tu še naprej odseljevali in vse manj tistih, ki bodo lahko s temi narodnostnimi pravicami tudi živeli. Tako da jaz pričakujem, da se bo ta, to konstruktivno sodelovanje, ki je bilo med madžarsko skupnostjo, pa tudi s porabskimi Slovenci, med obema vladama nekako nadaljevalo in da se bo, notranja oziroma zunanja politika ene in druge države in politika do obeh avtohtonih narodnih skupnosti bila ločena. Več pa v oddaji Aktualno ob 18:15 minut. Ukrajinci so že vpeti v našem okolju, veliko otrok že obiskuje lokalne šole, nekateri odrasli so se v naših koncih tudi že zaposlili. V šolah se učitelji domislijo najrazličnejših načinov, kako otroke upeljati v naše okolje, da bi bil prehod čim lažji. Več o tem in druge zanimive novice pa si lahko preberete na sobotainfo.com. Za konec pa še preverimo, kakšno vreme nas čaka jutri. Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 20 stopinj Celzija. Opoldne smo v krajinskem parku Goričko in v Radencih namerili 19 stopinj, v Lendavi 17 in v Murski Soboti 18 stopinj Celzija. Jutri bo večinoma sončno, popoldne bo lahko nastala predvsem kakšna ploha. Ponekod bo sredi dneva in popoldne pihal južni ali jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru od 6 do 7 stopinj, dnevne pa od 23 do 24 stopinj Celzija. V petek bo pretežno oblačno, dež se bo dopoldne od juga začel pojavljati v večjem delu Slovenije. Predvsem na severovzhodu bo možna tudi kakšna nevihta. V soboto bo pretežno oblačno, občasno bo ponekod še rahlo deževalo. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 10 do 13 stopinj, čez dan pa od 18 do 23 stopinj Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem pomurskem dnevniku. Več informacij pa najdete na naši spletni strani www.tv.ideja.si. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.